spremembe so edina stalnica v življenju. To zelo lepo dokazuje današnja predstava Čas za spremembe. Z mano je igralec in pa tudi njen režiser Branko Đurić. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Kaj menite, kdaj je pravi čas za spremembe? To je zdaj filozofsko vprašanje. Vedno je pravi čas, odvisno za kakšne spremembe. Recimo, tebi je mogoče čas za spremembo frizure že zdaj. meni mogoče. Pa, tako, vedno je kaj lahko za spremeniti. Jaz bi mogoče stil spremenil, končno malo druge farmerke. Tako, vedno je za kaj. Današnja predstava, komedija, je imela že več kot 350 ponovitev. Se je v tem času kaj spremenila? Spermemba je naslov predstave, tako da je čas za spermembo tudi, a onaj, skoraj 500 jih imamo zdaj že. Pa jo igrate mogoče na kak drugačen način, kakor ste jo odigrali prvič? Pa verjetno, se je na isti ne bi mogli tudi, če bi hotel, ne. In vaš karakter, ki ga igrate, je zelo obseden s preciznostjo, natančnostjo, je kot sam pravi lep, urejen, negovan. Se mogoče lahko poistovetite z njim? Težko, res, s tem težko. Ne smem povedati, zaradi, ker se ne ve do konca predstavljam, ampak vi ste že gledali predstavljam, veste, da sem v bistvu se razkrije, da sem gej na koncu. To ne vem, kako bi, mislim, se poistovetil drugače. Vse druge črte karaktera lahko tako zagovarjam. Drugače igrate v gledaliških predstavah, pa tudi v filmih. Kaj vam je ljubše, na odru ali pred kamero? Najljubše mi je to, da imam možnost, da lahko spreminjam to, da malo, eno malo drugo. Poleg tega, da ste super igralec, ste tudi zelo super režiser. Ti me hvala, jaz sem skromno v tla gledal, ker nadaljuj. Kak bo vaš naslednji slovenski film? Ja, zdaj pride jeseni moj naslednji slovenski film, v bistvu je moj prejšnji slovenski film, ki je bil že 5 let v bunkerju, skoraj reče bunker. In jeseni pride, to je Traktor ljubezna rock'n'roll, ki bo zdaj končno zgleda pršu v kinematografe. Kakšen pa se vam je zdaj v Hollywood? Kako ste ga doživeli? Pa ko jaz tomu rečem gospod, čekaj sam da nas fotografiramo. Verjetno z Angelino to mislite. Pa Bredom. Dobro je bilo, mislim, tako na nivou druženja, ampak nisem neki navdušen s Hollywoodom preveč. Tako, slaba karma je Hollywood. Preveč imam Italijo. Kakšen pa se vam je zdaj v Colin? Dobar je. Dobar je friend, takšen. Najlepša, hvala. Hvala tebi. Super.